V petek 14. junija smo izvedli delovno akcijo na Pokljuki. Čistili smo gozne in pohodniške poti, zlagali veje ter sečne ostanke in nazadnje tudi posadili sadike gozdnega drevja. Povezali smo prostovoljce s podjetja GlaxoSmithKline in uporabnike dnevnega centra Društva Verjamem Vate, v katerega so vključeni mladi s posebnimi potrebami. Enodnevna prostovoljska akcija nosi naziv Oranžni dan in je del celoletne družbeno odgovorne aktivnosti podjetja GlaxoSmithKline, ki jih razvija v sodelovanju z zavodom MEPI. Zahvala vsem partnerjem, ki so akcijo omogočili: Triglavski narodni park, Gozdno gospodarstvo Bled in Športno-rekreacijski center Pokljuka. Javni zavod Triglavski narodni park je zelo vesel takšnih akcij, kakršna se je dogajala tudi danes. Veseli nas, da lahko sodelujemo s čim več različnimi skupinami in seveda prav je, da nekaj damo naravi tudi nazaj, ne da samo jo obiskujemo, se rekreiramo, ampak da tudi kaj dobrega za njo naredimo. Nekako smo mnenja, če ljudje vejo, kaj počnejo, kaj obiskujejo, potem jim to priraste k srcu in na ta način so bolj voljni neko stvar tudi ohranjati in na dober način doživljati naravo. Danes smo sadili drevesa in pa čistili okolje, zato ker imamo rad okolje in živali. Prostovoljec mi pomeni, da sem lahko iz vsemi, da jim delim ljubezen, na smehe, na svete, rad sem družaben, rad pomagam. Meni osebno je fajn, da saj en dan v letu, glede na pač življenjski tempo, ki ga imamo, lahko nekaj narediš za ljudi, ki so potrebni pomoči, ki se počutiš fajn po tem dnevu. Sodelovanje z osebami z Downovim sindromom je meni osebno všeč izkušnja, zato ker nimam ljudi v svojem vsakdanjem življenju, ki bi imele to bolezen pa tako, in se mi zdi fajn, da saj takrat nekako približen vidim, kako te ljudje lahko sploh funkcionirajo, koliko je dejansko potrebna človeška pomoč en drugmu. Ja, v prihodnosti res želimo sodelovanja s čim več prostovoljci, tako s podjetji, kajti gre za to, da se skupaj povežemo, da res preživimo čudovite dneve v naravi in da še nekaj dobrega naredimo skupaj. Tu smo v družbi, se veselimo, smo radi in da sem zelo počaščen, da sem tu.